Z roko v roki proti raku je letošnje geslo za zgodnje odkrivanje bolezni. Da bi jo čim prej odkrili, imamo v Sloveniji 3 presejalne programe. Program SWIT, detekcija raka debelega črevesa in danke, ZORA, detekcija raka materničnega vratu in pa DORA. DORA je sistematsko vabljenje žensk na mamografijo, ki se je leto začelo tudi v Posavju. Odzivnost na presejalne teste SWIT-a v Sloveniji je le 60%, na ZORO je 10% višja. Na žalost v Posavju še vedno ne moremo biti zadovoljni z odzivnostjo. Odzivnost zdaj v procentih je težko govoriti po posameznih občinah, vendar moram reči, da v sevniški občini nekoliko presegamo državno povprečje. Odkritje, da lahko raka povzroči virus, je porušilo tradicionalno dogmo o raku kot kronični nenalezljivi bolezni in prineslo cepivo proti okužbi z virusi HPV. Od leta 2009 je omogočeno brezplačno cepljenje deklic, priporočljivo, a plačljivo je tudi cepljenje dečkov. Razloge je v predavanju na zboru društva nanizala zdravnica z Onkološkega inštituta Ljubljana. Danes vemo, da je en kar precejšen odstotek rakov povzročen z okužbami. In ni več nobenega dvoma, da je temu tako in tudi stroka je rabila nekaj časa, da smo začeli to verjeti, da smo to spoznali in vsi tisti, ki poznajo dokaze, danes nimajo nobenega dvoma več, da cepljenje proti HPV je tisto, za kar se moramo odločiti. Za podporo pri preventivnem delovanju s širjenjem koristnih informacij je Društvo za boj proti raku z bronasto plaketo nagradilo osnovno šolo Brežice, Dolenjski list pa tudi našo televizijo Vaš kanal.